Dragi gledalci, drage gledalke, lepo pozdravljeni po dolgem času spet tukaj na deželi Škrato, kjer delamo eno tako luškano zadevo za naše otroke, sicer malo traja, ampak jaz vedno rečem, da vse je ob svojem času in glede na to, ne, da delamo to res z sponzori, donatorji, prostovoljci, pač je to malo bolj zamudna stvar. Ampak res dobrodošlica v tretji sezoni rubrike Sanjamo deželo Škrato. In jaz vas vabim v našo hiško, v pravlično hiško, kjer bo živel tudi naš pravlični Škrat. Sicer od zunaj, če pogledamo, še ni nič kaj dosti zavideti, kajti nažalost nam je vreme letos zelo, zelo nagajalo, veste sami, da poletja skoraj da ni bilo. Tako da se je pač vse zamaknilo skoraj za pol leta, ampak mi se ne sekiramo, glavno, da imamo kje spat, kje jest, kje kuhati in tudi v tej sezoni, tretji sezoni, smo vam pripravili eno posebnost oziroma malo razgibano oddajo, bi temu rekli, tako da ne bomo samo delali za tistimi, ki pridejo, ampak bodo tudi kuhali, ne, ker to je zdaj in tudi, ko smo anketo delali, so si rekli, zakaj pa ne bi tudi vi zakuhali kaj dobrega in glasbeniki radi kaj skuhajo in z nami delijo recepte in tudi v naslednji oddaji bo tako. Torej, jaz vas vabim sedaj v našo hiško, pravlično hiško, pojdimo pogledat, kaj smo vse postorili in kaj še bomo. Pa pridimo. Pa smo že v pravlični hiški in tale pravlična hiška je edino v notranjosti obdržala ta vrata, ki so res zgodovinska, ki so stara več kot 160 let in sem rekla, glede na to, da jaz imam zelo rada zgodovino in starine, smo rekli, ta vrata bodo definitivno ostala, kajti jih je zelo težko podret, ne? Zdaj pa se selimo v tisti prvi prostor, če se spomnite vsi tisti gledalci in gledalke, ki smo delali pač, ki smo ustvarjali, je to tista prva naša stvar, ki se je naredila. To je naša morska kopalnica, če pridemo malo bliže, ne, jaz grem malo pod tuš tukaj, da se bomo lažje videli. To je iz tiste ene kopalnice, ki je bila, zdaj bomo podlagali mi z slikami, da boste lahko videli, kakšna je bila ta kopalnica in če se spomnite, je bila to Mili in Dolores in potem je prišla tudi Andreja. Po slikah lahko vidite, kakšna je bila ta kopalnica in iz te kopalnice smo naredili dve kopalnici in to je morska kopalnica, ki jo otroci naravnost obožujejo in jaz moram reči, da se je odlično toširati tukaj not, ne? Tako da je pravzaprav lušno. In z nami je bil tudi Zvonko, naš keramičar, ki je tudi vse ploščice z veseljem in donatorsko položil. Tako da naš Zvonko je še vedno z nami in z veseljem rad pride tudi pogledati. Ja, ta kopalnica še ni čisto gotova, ne, kajti v tem delu, ne, ko vidite tale prečudovito skrinjo, ne, to bi naj bila skrinja z polno zaklada. In to našega Tone Frasa čakamo, da bo prišel k nam in seveda ta zaklad naredil, tako da detajli še manjkajo, ampak nič ne de, ne, to čakamo, da bomo skupaj z družinami otroci delali, kajti čakajo nas tudi v tej sezoni razne delavnice in seveda boste vsi vljudno vabljeni, zato so tisti detajli, bi jaz rekla temu, malo skrivnost. Pa gremo sedaj v našo gusarsko sobo. Da čas lahko bi zavrtil nazaj, da pokazal mladim bi takratni zimski raj. Ni bilo bogatstva, izobilja tudi ne, pa otroci zdravi, srečni smo bili nadse. Ja, in zdaj smo pa že v tisti gusarski sobi, ki bo namenjena in fantom in dekletom. Skratka, tukaj bomo mogoče malo divjali, se zabavali in praznovali kakšen rojstni dan. Skratka, tukaj je naša Lidija Živič narisala res, bi jaz temu rekla, neprecenljivo stvar, ne, ker to je res ročno delo in takšne zadeve, kot so to, so res
bi jaz rekla, veliko bogatstvo. In če se spomnite, v tej sobi tudi gorelo, tako da smo tudi te trame, ki jih vidimo na vrhu, kajti najlepše je, če so lahko trami tisti, ki ostanejo, so malo pogoreli takrat in smo jih tudi obnovili in je sedaj soba tista, bi rekli, popolna. Drugače pa, ko pridete v to sobo, imate tudi občutek, da je ta soba, kot da smo na gusarski ladji, čaka nas še jambor, ki ga bomo tudi tekom te sezone naredili skupaj z družinami in otroci in to bo poseben jambor, ki bodo lahko otroci za njim, pred njim jedli. Skratka, se bomo imeli fajn. No tukaj, ne, če pa pogledamo tole, ne, verjetno se marsikdo sprašuje, tisti, ki nas morda niste gledali, zdaj naš kamerman ne preveč gor snemati. No, skratka, dobrodošlica, to je tudi naša Lidija narisala. Skratka, tu noter pa je ena taka luškana sobica, oziroma, ja, sobica. Tu noter je kar ena taka lepa postelja za 2 do 3 osebi, tako da, če kdo pride k nam na obisk in mogoče malo preveč pogleda v kozarec, lahko tudi pri nas prispi. Tako da, ja, tukaj v gusarski sobi bo res zabavno, igrali bomo tudi kakšne družabne igre. Drugače pa prihajamo v naš hodnik, ja, tara, ne, in prihajamo v tole sobico. Se pravi, gremo najprej sem, ker tukaj se je dogajalo, če se spomnite, dragi moji gledalci, kakšno je bilo tukaj, ne, in v bistvu vse podlagamo tudi z temi slikami, ki so bile prej in kako je zdaj. In naj povem, da to je tudi vse ročno poslikava, vse so, če se spomnimo, z Boštjanom Dirnbekom sta prišli tudi njuni hčeri, Nives in Doroteja, ki se jim res iz srca zahvaljujem za njun čas, ki sta si ga vzeli čez poletje, kajti res sta naredile eno tako unikatno delo, bi jaz temu rekla, in jaz bom rekla, da tisti otroci, ki so že bili tukaj pri nas, so navdušeni in vsi wow, ne? In to je res pravlična soba, v kateri bodo tudi naše deklice uživale, morda bomo spet kaj počeli tistega, kar naši otroci radi počnejo. Skratka, večinoma pa se bo tu dogajalo tisti pravlični kotiček, kjer bo tudi pravličar, naš krat, bral razne knjigice, prigode in tudi ta omara, ne? Vemo, vsi tisti, ki ste bili z nami, ne? Zdaj, če mi malo to spustimo, ampak ne bomo, ne? Vidimo, da je tu tudi ena postelja dvižna noter, ne? Ki pa lahko tudi 3 do 4 otroci ali pa 3 odrasli komod spijo, tako da mi imamo vse malo bolj skrito, kajti prostori v stari hiši veste, da so malo bolj tesni in zakaj jih ne bi naredili 2 v 1. In tako je tudi, da lahko mi čez dan norimo, se zabavamo in čez noč pa lahko spimo. Ja, tudi te ploščice, ne, so malo bolj take unikatne, mozaikaste, jaz imam zelo rada te stvari, tako da smo naredili. Tukaj pa je malo bolj še tak nedodelano, kajti tu pride ena takšna roletica, se pridejo knjigice, ampak tega še nismo končali, ker spet pravim, da tisti detajli prihajajo z vami, drage družine, otroci, da bomo skupaj postorili in dokončali tiste male delce, ki jih imamo. S teboj, z roko v roki odidem na prispojoč. S teboj, rad bi rajal do jutra in pismi pil. S teboj. Ampak drugače pa imamo že tudi pralni stroj, kjer si operemo, če kaj omažemo, ker okoli še bo treba kar veliko postoriti in pač potrebujemo pralni stroj, da nismo umazani. Tak, tukaj še pa je tista ena kopalnica, kot smo dejali, ki ni še končana. Jaz sem jo malo za vas, dragi moji, pripravila, da vidimo, če vam bo všeč, ne? Kajti narejena bo bolj v mavričnih barvah. Ne? Zdaj bo to ena osnova, vijolično, siva, bež, ampak potem še pride taka luškana dekoracija. Tako da to čaka vse. Zdaj pa pozor. Vse tiste keramičarje mogoče, ki si želite mogoče nekaj drugačnega, unikatnega, univerzalnega in ki morda znate, ne vem, se pokazati mogoče v kakšni drugi luči. Skratka, dajemo vam priložnost, da pridete k nam in postavite, ustvarite to kopalnico, tako kot vi želite.
Tako, to je glede tega. Moram pa še omeniti tudi našega vodovodarja Brankota, ki je pomagal in smo vso to, se pravi, od vodovoda do cevi, do kanalizacije, skratka vse smo naredili na novo. Tako da naš Branko Pinterič je veliko pripomogel k temu in seveda tudi Danilo Korotaj, ki pa je vso elektriko napeljal na novo. Zdaj pa gremo v hodnik. Ja, tale hodnik je tudi pred kratkim narejen, tako da se jaz moram zahvaliti enemu našemu odličnemu podjetju, ki je pripomoglo, da so stene dokaj ravne. Nekaj detalj še manjka, tu če se spomnite, je bila tista usodna peč, ki nam je skoraj skurla našo deželo. Skratka, smo jo odstranili in imamo zdaj en taki boljši kamin oziroma peč. Tukaj pa bomo naredili eno tako garderobno omaro, sobo in to bomo spet delali skupaj z družinami. Tako da, ja, tu če se spomnite, smo rekli, da je Werner je kotiček, ne? Tu je bil Werner. In Werner še vedno stoji, ne? Ne gane me, ne gane me, srce je kako kalo. Ampak zdaj gremo na tisto najbolj pomembno stvar. Jaz bi rekla temu, da ta soba, če se spomnite, je bila neko zavetje, da vse ostalo je bilo v rasulu in ta soba nam je dajala toploto, dajala nam je hrano, pijačo. Skratka, če se spomnite, no pa bomo tudi z slikami podložili, je bila to ena velika postelja in pod njo je bilo veliko miši in mi smo tu spali, ne? In kuhinja, ki pa mene zmeraj vedno in vedno navdušuje, kajti to je kuhinja, ki sem si jo zamislila v tem smislu, da bodo otroci vse to okoli lepo z nami, kuhali palačinke, ustvarjali in ne nazadnje bodo tudi tisti gosti. Ne? Če se spomnite, v prejšnji oddaji smo imeli tako, da smo mi goste stregli. Ne? Zdaj v tej sezoni pa bodo gostje nas stregli in sicer tu bomo kuhali. Tako da v naslednji oddaji vam predstavljam že prvo gostjo, ampak o tem še malo kasneje. Skratka, kuhinja je res, da samo omenim še to, da tukaj so na tem stropu trije podjetniki obupali, kajti to so kitali, mazali emulzije, vse živo in to je samo dol letelo, tako da ta soba nam je dala res vetra, ne? Ker smo mislili, da bo najmanj dela, ampak je bilo največ dela z njo. Tako da, dragi moji, jaz upam, da ste zadovoljni z tem, kar smo vam pokazali in da vidite, da smo veliko naredili, kljub temu, da je bilo kar malo denarja. Aha, tukaj se še moramo staviti. Ja, to je pa naše srce. Srce je ta pečka, ne, je srce te hiše, kajti ta peč greje celotno hišo. Gremo pa zdaj ven iz te naše prelepe hiške, kajti letošnja sezona je posvečena zunanjosti in upam, da nam uspe. Začeli pa bomo predvsem z fasado in z polaganjem ploščic. Skratka, bomo se trudili, vabimo pa že zdaj vse, se pravi, podjetnike, donatorje, sponzorje, prostovoljce, družine, otroke, da se nam javite in seveda nam pišite na dezela.40@gmail.com in z veseljem vam odgovorim, da se zmenimo za kakšen termin in da sodelujete pri tem projektu in dodate en taki majhen mozaik v našo deželico. Ja, tako, notranjost hiške pravličnega škrata smo vam pokazali. Kot sem omenila, nekaj detaljev še manjka, ampak pri teh detaljih boste prisotni vi, dragi gledalci in gledalke, družine, otroci. In v tej tretji sezoni bo tudi prisoten škrat pravličar, kajti povabili ga bomo, da pogleda svojo domovanje, ki bo še kako zanimivo. Tako, dragi moji, jaz mislim, da je bilo to za danes dovolj. Srečamo se spet čez nekaj časa. Lepo se imejte. Malo, malo, malo še, malo, malo moja le, pusti da povidam ti vse, kar si srci.